Dobro večer, drage gledalke, spoštovani gledalci in dobrodošli v večernih novicah na Novi 24 TV. Čeprav je marsikdo zaradi razsipnega službenega potovanja ministrice za javno upravo Sanje Ajanović-Hovnik in njene velike delegacije v New York in afere o netransparentnem razdeljevanju javnega denarja, v katero se je ta ravno tako nedavno zapletla pričakoval, da bo odstopila, Gibanje Svoboda vsaj zaenkrat še naprej ustraja pri podpori njenemu ministrovanju. Ob izbruhu afer je Ajanović-Hovnikova danes stopila pred kamere in dejala, da ima kot ministrica popolnoma čisto vest ter da bo koalicijskim partnerjem pojasnila podala v najkrajšem možnem času. Poglejmo izjavo. Z zgodbo New Yorka mi smo opravili temeljit pregled, kako je ta nakup teh letalskih vozovnic potekal. Dejansko ugotavljamo, da imamo nekaj organizacijskih težav, ki jih bomo v najkrajšem možnem času odpravili oziroma smo z odpravo teh težav že pričeli. Hkrati pa smo ugotovili na sume kar nekaj nepravilnosti v primeru izdaje moje letalske vozovnice. Zato smo že stopili v stik z agencijo, ki je letalsko vozovnico prodala. V primeru, da se izkaže, da agencija ne bo kooperativna v tem delu, smo pripravljeni iti tudi v tožbo. Kar pa se tiče razpisa, bi pa tudi tu poudarila, da smo vsa dejstva še enkrat preverili in lahko ponovno zagotovim, da sem ravnala zakonito in transparentno. Žal mi je, da je padla senca dvoma na ta razpis, ki so ga strokovne službe Ministrstva za javno upravo skupaj s petimi ministrstvi skrbno pripravljale, oblikovale in vodile z najboljšimi cilji. Premier Robert Golob je koalicijske partnerje na sestanku pred današnjo 74. redno sejo vlade seznanil, da dva ministra iz kvote stranke Gibanja Svoboda, Uroš Brežan in Irena Šinko, ne uživata več njegove podpore. Socialni demokrati in Levica sicer ne vedo, zakaj je prišlo do izgube zaupanja, niti tega, katera imena so v igri za njuna naslednika. Ministrica Irena Šinko se seje vlade ni udeležila, predsednica SD Tanja Fajon pa ni želela napovedovati, ali bo o razrešitvi kmetijske ministrice odločil državni zbor, ali pa bo odšla sama. Je pa jasno, da je na seznamu pomankljivosti v delu ministrice Šinkove med drugim bilo neučinkovito delo uprave za varno hrano, veterinarstvo in varstvo rastlin. Pri Brežanu pa je bila težava predvsem v prepočasnih postopkih pri izvedbi sanacijskih ukrepov po nedavnih ujmah. Kandidatka za ministrico za zdravje Valentina Prevolnik-Rupel se bo odboru državnega zbora za zdravstvo predstavila v ponedeljek ob 15. uri. Pričakovati je, da bo kandidatka po podpori koalicije zaslišanje uspešno prestala, nato pa bo o njej odločal še državni zbor po pričakovanjih prav tako v prihodnjem tednu. Včeraj in ne septembra, kot je napovedal, je premier Robert Golob v državni zbor poslal predlog za imenovanje trenutne državne sekretarke Valentine Prevolnik-Rupel, ta pa bo morala funkcijo prevzeti najkasneje do 13. oktobra. Bodoča ministrica za zdravje je sicer stara znanka politike. Je zdajšnja državna sekretarka na istem ministrstvu in članica strateškega sveta za zdravje. Ministrica bo tokrat sama odgovorna za reševanje vse hitreje propadajočega zdravstvenega sistema. Prav tako se bo morala soočiti s političnim konfliktom, ki se nanaša na vprašanje zasebnih koncesionarjev. Koalicijska stranka Levica bi jih namreč najraje prepovedala, preostale stranke pa nimajo tako odklonilnega odnosa do vključevanja koncesionarjev v skrajševanje čakalnih vrst. Pustite ljudem dihati, so se glasile besede predsednika Nove Slovenije Mateja Tonina, ko je povzemal odzive ljudi na trenutno stanje v državi. Pri Novi Sloveniji so namreč izredno kritični do delovanja vlade, ki je po njihovem mnenju popolnoma neučinkovito z izjemo povečevanja davčnih obremenitev tako državljanov kot tudi gospodarstva v celoti. Vodstvo stranke podpira zamenjave v Golobovem ministrskem kabinetu, a ob tem opozarja, da zgolj menjava obrazov ni dovolj. Poroča Arjan Sajovic. Pri opozicijski stranki Nova Slovenija so v celotni vodstveni zasedbi spregovorili o aktualnem političnem dogajanju, natančneje o trenutnih kadrovskih rošadah in splošnem delovanju Golobove vlade. V stranki NSI ocenjujejo, da je stanje v državi zaskrbljujoče. Kot pravi predsednik stranke Matej Tonin, pa je delovanje vlade na splošno neučinkovito z izjemo področja dodatnih obdavčitev. Po pogovorih z državljani na terenu pa je sporočilo vladi jasno, pustite ljudem dihati. Tonin je še izpostavil, da je v luči nadpovprečne inflacije, ki znaša 7,5%, nedopustno še dodatno obremenjevati že tako ali tako prekomerno obdavčeno gospodarstvo. Vrtovec pa nadaljuje. Prekomerno obremenujemo prvič ljudi z različnimi solidarnostnimi prispevki
in drugič gospodarstvo, da se spet obeta novi davek za pravne osebe, ne, se pravi dvig za 2 odstotne točke v letošnjem letu. Na splošno ocenjujejo, da je delovanje vlade katastrofalno od področja javne uprave in zdravstva do energetike ter gospodarstva, medtem ko je tudi odziv na krizne situacije popolnoma neučinkovit. Z tistega čarobnega upanja, ki se je napovedovalo na začetku tega mandata, kako bodo vse stvari drugačne, kako bo zdaj v državo prišlo upanje in da bo vsak izmed ljudi lahko razvil svoje lastne talente, da to enostavno se bolj ali manj s to vlado spreminja v pepel. Ljudje ne izgubljajo samo potrpljenja, ampak začenjajo izgubljati upanje. Ključno je, da se sedaj, ko je zima pred vrati, nujna dela, nujne sanacije opravijo. Ključno je, da se ljudem, ki so brez strehe nad glavo, pomaga in jim da vsaj informacija, kako bodo preživeli zimo. So pa pozdravili odločitev vlade, da na ministerskih stolčkih prihaja do zamenjav, saj delo ministrov v odhodu ocenjujejo kot neuspešno, a opozarjajo. Sama menjava ljudi ne bo spremenila situacije. Da v letu in pol smo vendar le ugotovili, da enostavno bo potrebno bistveno drugač z vsebino zastaviti. Vsebina je potrebna in mora biti drugačna. Slednje se nanaša tudi na dolgo pričakovano in končno opravljeno menjavo na mestu ministra za zdravje. Nova ministrica daje vtis, da se bo status quo nadaljeval, kar pomeni, da bo državno zdravstvo še naprej tista glavna točka. V Novi Sloveniji se pa vendar le želimo, da bi šli v vsem dostopno javno zdravstvo. Kot pravijo, rešitve za nastale težave v državi že obstajajo. Formula je več ali manj znana, kako se država sooči z recesijo učinkovito. Eno je, da predvsem izboljša poslovno okolje in drugo je seveda, da poveča javne investicije. Ko se ljudje počutijo ogrožene, pa naj bo to zaradi migracij ali pa zaradi vojne, ponovno lahko rečemo, da tudi tokrat se ni prvič zgodilo, da je Slovenija soočena z migracijami ali pa za vojno. Imamo učinkovito policijo in slovensko vojsko in naredimo tisto, kar nam sedanja zakonodaja tudi omogoča. Pa so glede na to, da je formula poznana, pri NSI pripravljeni vladi pokazati pot do rešitve. Danes smo se hecali, pogledajte, kolega Vrtovec je po dolgom času nadel kravato gor, tako da situacija je resna. Ne? Ne vas pa potolažiti, da Nova Slovenija ne odhaja v vlado, ker v vladi, ki dviguje davke, nima kaj početi. Smo pa seveda iz opozicije vedno pripravljeni pomagati. Ali se glede na dano situacijo v stranki pripravljajo na morebitne predčasne volitve? Mi imamo skozi delujoči volilni štab, glavni tajnik lahko pove, da smo v dobri kondiciji, tako da sploh ni težav. Govorim pa vsebinskega stališča, ne. To, ko smo vse prej povedali, ne. In na 4 razloge delovanja oziroma neučinkovitosti nedelovanja vlade, bilo vredno res razmisleka zlasti pri sami vladi, da se bi odločila presekati ta gordijski vozel in se odločila, da se gre stehtet pred volilke in volilce, koliko ima še dejansko zaupanje. Kot so dodali, se trenutno v prvi vrsti osredotočajo na spomladanske evropske volitve, kjer še ni znano, ali bodo sodelovali na samostojni ali skupni listi. So pa tako Tonin kot Cigler, Kralj in Vrtovec prisotni na listi evidentiranih kandidatov za mesto evroposlanca. V ponedeljek so člani civilne iniciative Pohod za življenje na Kongresnem trgu v Ljubljani z zastavicami opozarjali na otroke umrle v postopkih splava. Skupina deklet je zastavice protestno podrla, med njimi pa je bila tudi članica predsedničinega mladinskega posvetovalnega odbora Sara Štiglic, aktivistka za pitno vodo in RTV referendume. Zato so pa pogovor v sodelovanje z njo tudi sporazumno prekinili. Ob incidentu se je oglasila tudi direktorica inštituta 8. marec Nika Kovač, ki meni, da so zastavice tiho in sistematično nasilje, na katerega pa se predsednica ne odziva. Kovačeva očitno pri tem pozablja, da so pri nas z ustavo zagotovljene tudi druge pravice, kot so svoboda izražanja, združevanja in govora. Več pa v izjavi. Morda za začetek, ravno kar sem se pogovorila s 3 člani mladinskega sveta predsedničinega. Pogovor je bil konstruktiven v prijetnem vzdušju. Bi pa želela poudariti, da moja odločitev po tem pogovoru ne bi bila čisto nič drugačna. Zdaj bom pojasnila, zakaj. Kot predsednica republike moram, pa ne samo moram, tako tudi čutim,
paziti na to, da je kultura dialoga v Republiki Sloveniji na najvišji možni ravni. Sem izjemna zagovornica pravice do svobode izražanja, ampak veste, pravico do svobode izražanja ima čisto vsak posameznik v naši državi. Preden elaboriram naprej, moram jasno in glasno povedati, da sem velika zagovornica pravice do splava. Pravice do svobodnega odločanja o rojstvu otrok in tu se z gospo Saro v celoti strinjava. Sem izjemna podpornica mladih, mladinskega aktivizma. Od članice posvetovalnega telesa za mlade in od vseh članov pa seveda pričakujem, da bodo z menoj delili skrb za kulturen dialog. Tudi če se o določeni temi drug z drugim ne strinjamo, sem prepričana, da lahko to svoje nestrinjanje izražamo na dostojen način. Če nekdo organizira nek shod in govori o svojih razmišljanjih, poda tam svoje argumente, se mi zdi nedostojno in z vidika kulture dialoga neprimerno, da se v ta prostor svobode izražanja poseže na način, ki na koncu prinese konflikt. Moja naloga in dolžnost je, da se oglašam ob takšnih situacijah in povem svoje stališče. Jaz upam, da sem ga dovolj jasno in glasno zelaborirala, kje vidim problem pri reakciji kolegice Sare. Sprejela je ta argument, odgovorila sicer, da je po duši aktivistka, da je to del aktivizma. Tu se kot predsednica republike pa z njo nisem strinjala. V ponedeljek so se predstavniki civilne iniciative Prebudimo Slovenijo srečali z Natašo Pirc-Musar, predsednico republike, in predstavili svoj pogled na spravo in popravo krivic žrtvam vojne in revolucije. Ob tem je univerzitetni profesor, publicist, analitik in prodekan Evropske akademije znanosti in umetnosti dr. Boštjan Marko Turk izpostavil, da je predsednica povojne poboje označila za zločin in da je prišel čas, da se poišče zločince. Če slednji niso več med živimi, je po Turkovem mnenju treba demontirati vse njihove spomenike, ki krasijo še prenekatero slovensko mesto. Prav oni so namreč nosili poveljniško oziroma neposredno odgovorno za to, kar se je zgodilo. Turk je še povedal, da je obsodba zločinov strani najvišje politične predstavnice Slovencev za marsikoga presenečenje, kakor je presenečenje tudi, da se Pirc-Musarjeva zavzema za dostojen pokop posmrtnih ostankov na pietetnem kraju, kar je odgovornost vseh nas in del spoštljive komunikacije za dosego sprave na tem področju. Upravičenim žrtvam avgustovskih poplav bodo danes izplačali izredno denarno pomoč v obliki solidarnostne pomoči v skladu z interventnimi ukrepi za odpravo posledic poplav. Izplačali bodo dobrih 18 milijonov te pomoči za 2741 prejemnikov. Naslednje izplačilo solidarnostne pomoči bo 20. oktobra. Poplave in plazovi so sicer prizadeli kar 183 od 212 slovenskih občin, močno prizadete so bile 104 občine. Celoten obseg prizadetega območja pa je ocenjen na 17.203 kvadratne kilometre. Koliko znaša skupna ocena neposredne škode za prizadeto prebivalstvo, gospodarstvo in okolje, pa v izjavi ministra Aleksandra Jevška. Skupna ocena neposredne škode, naravne nesreče in posledic za prizadeto prebivalstvo, gospodarstvo in okolje znaša približno 9,9 milijarde evrov. Predstavljena ocena zajema vse vidike naravne nesreče, od zagotavljanja nadomestitve stavb, sanacije vodotokov, ponovno vzpostavitev infrastrukture, zaščite in obnove objektov kulturne dediščine, odlaganje in ravnanje za odpadki in tako dalje. Ker gre za najhujšo naravno nesrečo v zgodovini Slovenije, in ker je treba škodo oziroma posledice oceniti v kratkem času, smo se odločili za uporabo mednarodno priznane metodologije PDNA. Njeno bistvo je, da omogoča celovito in hitro ocenjevanje posledic po katastrofi ter pripravo načrtov za obnovo. Omogoča poenoteno in primerljivo ocenjevanje stroškov vzpostavitve normalnega stanja ob upoštevanju dejstva, da tako obsežna obnova traja več let. Če kot primer navedem 50 let staro stavbo, ki jo je poplava povsem uničila in jo je treba nadomestiti, ocena posledic vključuje strošek izgradnje nove stavbe
ob upoštevanju celotnih stroškov gradnje v današnjem času in ne zgolj vrednosti stare stavbe. 1. Oktobra pred 70 leti je svoja vrata odprl dom počitka Bokalce in sprejel prve stanovalce. Leto po odprtju je dom pod streho imel že 160 stanovalcev, za katere je skrbelo 18 zaposlenih. Skozi svojo zgodovino je dom širil dejavnost, število postelj in zaposlenih. V 80-ih letih prejšnjega stoletja je bila dograjena enota Kolezija s 192 posteljami, ki je v zadnjem letu doživela temeljito prenovo. Leta 1993 pa se je dom preoblikoval v javni socialno-varstveni zavod za upravljanje dejavnosti iz socialnega varstva. V vseh teh letih je doživljal dobre in slabe čase, tudi sedaj opozarjajo na razpad sistema oskrbe za starejše, zato kličejo po takojšnjih spremembah. Prispevek je pripravila Ines Kumalič. Število zaposlenih v domu starejših občanov Ljubljana Vič Rudnik je v 70 letih skromnih 18 naraslo na več kot 200. Vsak od njih prispeva svoj kamenček v mozaik uspešnega in prijetnega delovanja doma. Že 5 let pa je stanovalka doma tudi Marija Marolt. Kot pravi, je to sedaj njen dom. Zelo sem hvaležna, da sem tukaj. In posebej se zahvaljujem za vso skrbo in za zdravstveno nego. Z mojega pogleda vse službe v našem domu dobro funkcionirajo. In res se za njihovo požrtvovalno in plemenito delo v imenu stanovalcev in v svojem imenu najlepše zahvaljujem in želim, da vzdržijo tudi v prihodnje. Seveda so v teh 70-ih letih imeli tako dobre kot težke čase. Direktorica stanovalcev DSO pravi. Seveda se v zadnjih letih srečujemo tudi z izzivi, kot so pomankanje kadra, obremenjenost zaposlenih, neustrezno financiranje dejavnosti, povečanje stroški poslovanja, na katere žal nimamo vpliva, pa vendar vse dni v letu prihajamo na delo, ker nam je mar. Ker se zavedamo, da upravljamo pomembno poslanstvo, saj si naši stanovalci zaslužijo, da je zanje dobro poskrbljeno, da so spoštovani in cenjeni. Da bi bile razmere v domu boljše, pa mora glavno vlogo odigrati pristojno ministrstvo. Na Ministrstvu za solidarno prihodnost si prizadevamo za dostojanstveno, dejavno in vključujočo starost tistim, ki potrebujejo kakšno od oblik pomoči, pa jo zagotoviti po načelih človekovega dostojanstva, socialne pravičnosti in solidarnosti. Letos je sicer bil sprejet zakon o dolgotrajni oskrbi, ki samo še podaljšuje uveljavitev pravic iz dolgotrajne oskrbe, ki so bile uzakonjene pred slabima 2 letoma. Dodatno posega v žepe ljudi, saj se bo iz novega davka letno nateklo 620 milijonov evrov. Od tega samo iz žepov upokojencev 70 milijonov evrov. In zato opozarjamo odločevalce, da je potrebno čim prej pristopiti pripravi vseh sistemskih ureditvah, financiranju in ne nazadnje podzakonskih aktov, kar potrebujemo, da bo zakon v praksi tudi zaživel in ne nazadnje olajšal življenje vseh starejših v naši državi. Kot opozarja direktorica doma, si želijo, da bi bilo njihovo delo boljše vrednoteno. Bolj prepoznano v družbi in tudi bolje plačano. Želimo si, da bi bili pogoji dela ugodnejši, da bi imeli več časa za stanovalce in pogovor z njimi, še več dejavnosti, v katerih bi stanovalci lahko navezali pristnejše stike in bi tako še lažje uresničevali naš slogan Dom ni samo hiša, dom smo ljudje. V nasprotnem primeru bo sistem oskrbe za starejše v Sloveniji razpadel, saj so številni negovalci in drugi zaposleni v domovih zaradi izgorelosti na bolniški. Mnogi med njimi tudi odhajajo, novih ni. V domovih po celotni državi se srečujejo z izčrpanostjo kadra in s premalo številčnim kadrom. Profile bolničar nadomeščajo z oskrbovalkami in podobno. Zato kličejo po takojšnjih spremembah. V zgornjem domu slovenskega parlamenta so danes ob dnevu živali različni deležniki predstavili svoje poglede o odnosu človeka do živali. Pogledi so vsebovali odnos človek-žival tako skozi etiko, vere, klasične filozofije, veterinarske in zootehnične stroke, kot tudi pravnega vidika. Ne glede na različne poglede pa so govorci našli konsenz v dolžnosti vseh državljanov, da ohranjajo sožitje med človekom in živalmi ter ga iz generacije v generacijo izboljšujejo.
Ob svetovnem dnevu živali so v državnem svetu organizirali okroglo mizo z naslovom Različni pogledi v družbi na odnos človek-žival. Leta 1931 je bil 4. oktober razglašen za svetovni dan živali. Zato je prav, da danes o svetovnem dnevu živali in v času, ko je v družbi veliko različnih pogledov na odnos človeka do živali, čemur smo bili nedavno priča ob sprejemanju novele zakona o zaščiti živali, da o tej temi strokovnimi sogovorniki iz različnih področji spregovorimo v državnem svetu. Vida Znoj iz Uprave za varno hrano, veterinarstvo in varstvo rastlin je izpostavila, da morajo biti kakršnekoli zakonodajne spremembe trajnostno usmerjene, predvsem pa učinkovite. Živali predstavljajo neprecenljive genetske vire in že dolgo niso več zgolj vir zagotavljanja hrane in določenih drugih dobrin, temveč so naši sopotniki, ki nam delajo družbo na planetu. Danes je priložnost, da si poleg čisto strokovnih vidikov našega odnosa do živali postavimo vprašanje, kakšen je do njih naš etični, kulturni in ne nazadnje tudi politični vidik. Strinjala se je tudi s pozicijo Švagana, da morajo kakršnekoli politične odločitve nujno vključevati stroko in znanost. Dekanja veterinarske fakultete je medtem izpostavila nujno zmanjšanje negativnega vpliva človeka na živali, ki so danes sestavni del človekovega življenja. Najboljša lastnost živali je, da človeka sprejmejo brez predsodkov, takšnega kot je. Živali lahko vključimo vsakdanje življenje, zdravljenje, izobraževanje in učenje, ker imajo domače živali večinoma pozitiven vpliv na človeka. Lahko so nam v izredno pomoč pri razvoju človeških vrednot, lahko so naši družabniki in terapevti. Nekatere živali pa so tudi naša hrana. V okviru okrogle mize pa so bili predstavljeni različni vidiki. Akademiki so predvsem izpostavili pravni položaj živali v naši družbi, ki je po njihovem mnenju antropocentričen in posledično diskriminatoren do živali. Naš odnos do živali se najbolj kaže v našem pravnem sistemu, po katerem so živali obravnavane kot objekti brez pravic, kot del stvarnega prava. Hišne in domače živali so v lasti človeka, prosto živeče pa v lasti države. So torej stvari, ki so predmet lastninske pravice in tako prepuščene ravnanju interesom lastnika. Govorimo o institucionaliziranem izkoriščanju živali, kjer živali prejmejo pravno zaščito le, kadar se njihovi interesi skladajo z interesi človeka. Če želimo položaj živali spremeniti, moramo varstvo živali spremeniti v ustavi in živalim priznati lastne pravice. Pravno priznanje pravic živali bi pomenilo, da bi le-te lahko samostojno nastopale v raznih pravnih postopkih po svojem zastupniku varuhu, saj zaradi narave stvari ne morejo osebno nastopati v postopkih in tako ščititi svoje pravice, ko bi te bile kršene. Jurasova je ob tem navedla še podatke o mučenju, lovu in izkoriščanju živali. Predstavniki kmetijstva so o priložnosti opozorili, da v veliki večini kmetje svojimi živalmi ravnajo skrbno in spoštljivo, ter je zato nesprejemljivo, da se za mučenje živali na široko obtožuje kmete. Kmetijstvo, mislim, da ne bom nič novega povedal, je zelo tesno povezano seveda z živalmi, ker je eden ključnih panog v povezavi z živalmi skozi rejo. Kmetje, pravzaprav najbolj vemo, da so živali čuteča bitja, se smo vsak dan z njimi in so del naših družin. Predsednik kmečkega sindikata Anton Medved je še dodal, da morajo prihodnji zakoni za dobrobit živali povezovati vse javnosti, ki jih ne bodo razdvajali in spravljali v spor. In da zakoni sami po sebi odnosa do živali ne bodo rešili, saj se brez ozaveščanja vseh državljanov o primernem odnosu do živali ne bo doseglo sožitja med živalmi in človekom, ki ga vsi želimo. Čeprav so nekatere težave skupne vsem zdravstvenim ustanovam, se bolnišnice in zdravstveni domovi v različnih regijah soočajo z različnimi izzivi. Vodstvo Zdravniške zbornice Slovenije se je tokrat zato odpravilo na območje Ptuja in Ormoža. V splošni bolnišnici Ptuj so na pogovorih med drugim opozorili na težave z iskanjem zdravnikov internistov, izpostavili pa so tudi upadanje zanimanja za določene specializacije. Mateja Hrenič.
Vodstvo Zdravniške zbornice Slovenije se je na regijskem obisku na Ptuju in v Ormožu sestalo s predstavniki tamkajšnjih zdravstvenih ustanov. V pogovorih so se dotaknili predvsem področji, ki jih na nacionalni ravni ureja Zdravniška zbornica, pri čemer so največ pozornosti namenili specializaciji in izobraževanju zdravnikov. Moramo reči, da tako v splošni bolnišnici Ptuj kot v obeh zdravstvenih domovih in bolnišnici Ormož nekako za silo rešujejo kadrovske težave. Mogoče je največji problem na internem oddelku bolnišnice na Ptuju. Do težav prihaja predvsem pri specializacijah, za katere je bilo zanimanje nekoč precej veliko, danes pa se zanje odloča vedno manj mladih zdravnikov. Gre sicer za problem, do katerega prihaja tudi drugod v državi. Eno večjih ovir med tem predstavlja še povečan obseg dela. Starejši ljudje zbolevajo za različnimi kroničnimi internističnimi boleznimi, ki se potem poslabšajo in potrebujejo bolnišnično obravnavo. Tega dela seveda precej več, kot ga je bilo pred leti. Doktorica Beovičeva je ob tem opozorila, da specializanti znanje pogosto pridobivajo v večjih centrih, vendar bi se po zadnjih navodilih Ministrstva za zdravje morali vračati v matično ustanovo na tako imenovan mentorski dan. Tako se specializant z delom v ustanovi bolje spozna, vendar obstaja potreba po fleksibilnosti in dogovarjanju med matično ustanovo in ustanovo, kjer se specializant usposablja. Gre za težavo, ki so se jo dotaknili tudi predstavniki splošne bolnišnice Ptuj. Tu so neke težave z določenimi ustanovami v Sloveniji, ki tega ne omogočajo, čeprav bi morale, take stvari, no. Predstavniki Zdravniške zbornice Slovenije so med obiskom Ormoške psihiatrične bolnišnice sicer izpostavili njihovo inovativnost in uporabo različnih sodobnih terapij. V ptujski bolnišnici pa so poleg urejenosti omenili predvsem zainteresiranost mladih zdravnikov. Zlasti za kirurške stroke, za ginekologijo na Ptuju, tako da je seveda medicina, ljudje potrebujejo zdravstvo vse povsod in mislim, da v Sloveniji kar dobro odgovarjamo na ta vprašanja, te zahteve. Dotaknili so se še kadrovskega stanja in samega števila specializantov. Ja, v tem trenutku bi si želeli imeti mogoče eno ortopedsko specializantsko mesto, mogoče za bodočnost, pa se ene dve mesti na interni medicini. No. Drugje smo bolj ali manj trenutno res polni. No. Kot so poudarili v zdravstvenem domu Ptuj, pa je zaskrbljujoč podatek, da se kljub velikemu številu razpisanih specializantskih mest za družinsko medicino nanje prijavi zelo malo zdravnikov. To je naša naloga vseh skupaj. Kako zdravniške zbornice, kako narediti poklic družinskega zdravnika, da bo privlačen. Kajti na razpisu se dogaja to, da rentgenologi bi radi vsi bili, družinci pa so bolj redki. To je naša naloga. Pa še nekaj bom rekla, mi smo v okviru Zdravniške zbornice tudi lahko zaprosimo, da nam pomagajo pri kakršnemkoli izobraževanju in takšno izobraževanje bomo tudi zdaj tudi pri nas peljali, tako da so nam na razpolago in se lahko na njih obračamo. Predstavniki ormoških in ptujskih zdravstvenih ustanov so se ob tem strinjali, da so tovrstni obiski Zdravniške zbornice zelo pomembni, saj je na pogovorih, ki potekajo iz oči v oči, lažje opozoriti na morebitne težave in odstopanja, s katerimi se tam soočajo. Da je slovensko javno zdravstvo že nekaj časa v slabem stanju, je znano vsem. Brez izbranega osebnega zdravnika je več kot 130 tisoč Slovencev, brez obozdravnika pa kar 560 tisoč. Situacija je še slabša, kar se ginekologije tiče, saj se več kot 200 tisoč Slovenk nima kam obrniti. Tudi na severnem primorskem stanje ni dosti boljše. Zato so se tri posoške občine, Tolmin, Kobarid in Bovec, odločile za projekt prenove centralne stavbe zdravstvenega doma v Tolminu, kakor tudi za izgradnjo satelitskega urgentnega centra, ki ga regija močno potrebuje. Pri skoraj 6 milijonov vredni investiciji bo sodelovalo podjetje Kolektor Calling. Stanje v slovenskem zdravstvu je resno. Problem leži v pomankanju kadra, pogojih dela, izčrpanosti in begu zaposlenih zasebnikom. Tudi v Soški dolini ni vse rožnato. Še posebej pa je to velik izziv na tem našem območju. Zdravstveni dom Tolmin kot izvajalec te primarne ravni zdravstvene dejavnosti dejansko pokriva največjo površino v Sloveniji, cirka 1000 kvadratnih kilometrov in če k temu dodamo še ta naš razgiban relief in relativno izoliranost tako od večjih bolnišničnih centrov kot konc koncu
tudi to našo mejo, s katero si pri zdravstveni oskrbi ne moremo kaj zelo pomagati, je to res velik izziv. Dostopni časi na žalost so zelo dolgi in tudi oskrba se strani recimo občanov je včasih otežena, saj včasih da traja eno uro celo pač normalne vožnje do prve postaje, kaj sploh do zdravstvenega doma Tolmin in potem še v sekundarno terciarno stanovo. Pomembno je sodelovanje vseh deležnikov na lokalni ravni, ki bo s projektom preureditve centralne stavbe zdravstvenega doma omogočalo pridobivanje novih programov, višjo kvaliteto storitev, kakor tudi umestitev zdravstvenega doma Tolmin na zemljevid satelitskih urgentnih centrov. To je botrovalo pred leti, da smo poskušali približati recimo naše oskrbe občanov in sicer smo se zaradi te specifike ojačali, kar se tiče izvajanja nujne medicinske pomoči. Tako je na voljo več reševalnih vozil, trije preko dneva in dva po noči, s čimer znižujejo dostopni čas. Ta sedaj znaša več kot 20 minut. Območje delovanja zdravstvenega doma Tolmin pokriva 5 zdravstvenih postaj, tamkajšnji zaposleni pa zagotavljajo nemoteno zdravniško oskrbo. Pomembna specifika tudi pri nas je poprečna starost na prebivalcev. Ne. Prebivalci imajo približno 48 let po zadnji statistiki, kar je 5 let več kot slovenskega poprečja. Skrbijo za 3 enote doma upokojencev pod Brdo, okrepili pa so tudi delo patronažne sestre v popodanskem času in ob koncu tedna. Seveda se župani zavedamo izziva, kako privabiti kadre v Posočje, zato smo zainteresirani, da nadgradimo oziroma oživimo štipendijsko schemo. Zato se moramo truditi, da zagotovimo stanovanja tem kadrom in tudi siceršno kvaliteto bivanja. V Tolminu trenutno ordinira 10 zdravnikov, so pa v 9 letih pridobili 70 novih sodelavcev. A ker pokajo po šivih, so se odločili za spremembo. Gre za investicijo, ki je težka nekje 5,9 milijona evrov. In se nanaša na preureditev te centralne stavbe zdravstvenega doma v Tolminu. Celotna preureditev obsega 2 fazi. Prva je ta investicija, ki bomo izpeljali, druga pa je izgradnja satelitskega urgentnega centra. Pri investiciji bodo sodelovali vsi 3 ustanovitelji občine Tolmin, Kobarid in Bovec, zdravstveni dom Tolmin, nekaj pa bo primaknilo tudi zdravstveno ministrstvo v okviru sredstv namenjenih za lokalne skupnosti. Tukaj v to investicijo so vključene manjkajoče ambulante splošne medicine, novi prostori patronažne službe, dodatna ambulanta za zdravstveno varstvo žensk, dodatna zobna ambulanta, nova cepilna ambulanta, prostori fizikalne medicine, ultrazvočne diagnostike, prostori za upravo zdravstvenega doma, pomožni prostori za zaposlene, tehnični prostori. Dela bodo stekla v začetku naslednjega leta, gradnja sama pa bo trajala 2 leti. V nadaljevanju tedna nas čaka suho vreme s temperaturami med 20 in 25 stopinjami. Hladna fronta se bo pomaknila nad osrednji Balkan, za njo pa se bo nad Alpami krepilo območje visokega zračnega tlaka. Po oglasih ne zamudite meteorološke napovedi, kakor tudi prispevka o tem, kako velike razdalje premagujejo na Grenlandiji, največjem otoku na svetu. Jutri bo sončno, zjutraj in del dopoldneva bo po nekaterih nižinah megla. Najnižje jutranje temperature bodo od 5 do 11, na obali do 14, najviše dnevne od 19 do 22, na Primorskem pa do 25 stopinj Celzija. V petek bo zjutraj zmerno oblačno, čez dan se bo razjasnilo. V soboto bo sončno in nekoliko topleje. Jutra bodo po nekaterih nižinah meglena. Dobrodošli nazaj. Do sosednjega mesta ali vasi se običajno odpravimo z avtomobilom ali z avtobusom, pot pa pogosto traja le nekaj minut. Na vzhodu Grenlandije med tem obstaja naselje, do katerega se obiskovalci običajno odpravijo z ladjami in čolni. Od najbližjega mesta je vas namreč oddaljena kar 500 km, gladino morja pa pogosto prekrivajo ledene gore.
Tako prebivalce mest, kot tudi podeželja do najbližje trgovine pogosto ločile 10-minutna vožnja z avtomobilom. Naselje Itor Kortormit na vzhodni obali Grenlandije pa je od civilizacije oddaljeno osupljivih 500 km. Na tej odročni lokaciji živi okoli 350 ljudi, naselje pa poleg polarnih medvedov, ki tam iščejo hrano, včasih obiščejo tudi turisti. Vedno sem želel obiskati nekaj odročnega, kot sta Arktika in Grenlandija. To je zame nekaj, kar se ti ponudi le enkrat v življenju. Naselje se nahaja na območju največjega sistema fjordov na svetu, kjer ogromne ledene gore približno 11 mesecev na leto ovirajo ladijski promet. Ker tovorna ladja v bližino vasi pripljuje le enkrat ali dvakrat letno, so mnogi prebivalci še vedno odvisni predvsem od tradicionalnega lova in od vode, ki se z ledenika steka v reko. Ja, man fragt sich, wovon die Leute hier leben. Ja. Sprašujemo se, kdo so ti ljudje, ki tu živijo. Kaj počnejo, kako se prehranjujejo, kako se preživljajo? Imamo veliko vprašanj o tem, kako stvari tu potekajo. Vaščani so pojasnili, da je njihova prehrana močno odvisna od populacije polarne trske, s katero se hranijo tjulni in polarni medvedi. Zato jih skrbi, da bi onesnaževanje skupaj z visokimi temperaturami kljub oddaljenosti od večjih mest v prihodnosti lahko vplivalo na količino mladih rib, ki se razmnožujejo ob grenlandski obali. They have vitamins in it. To mesto vsebuje vitamine. Za lokalne prebivalce je pomembno, da ga imamo. Ne moremo ga kupiti v glavni trgovini. Vitaminov ne moremo dobiti s pomočjo prašičev, krav ali piščancev. Pomembno je, da jih dobimo od živali, ki tu živijo. Nedavne študije so sicer pokazale, da imajo vaščani v krvi nevarne ravni kemikali zaradi onesnaženosti mesa živali, ki ga lovijo, kot sta tjulen in narval. Lovce pa medtem skrbi, da bo na njihove tradicionalne metode vplivalo tudi večje število turistov. Vse lahko glasne naprave preženejo njihov plen. Kljub temu upajo, da bodo v odročnem naselju odraščali tudi njihovi potomci. To so bile večerne novice, drage gledalke, spoštovani gledalci. Želim vam lep večer. Ostanite še naprej v naši družbi. Sledi oddaja Aktualno. Nasvidenje.